Tomo Križnar, pozdravljeni. Pred kratkim ste se vrnili iz Južnega Sudana, kjer zadnje dva tedna poročajo o brutalnem nasilju. Kako bi vi opisali tamkajšnje razmere? Sudan je eksplodiral. Na jugu Sudana, v tako imenovani Novi republiki Južni Sudan, so razmere ušle iz rok vseh akterjev. Nihče več ne more kontrolirati tega, kar se je kopičilo vsaj dve leti od razglasitve neodvisnosti. To ni več Riek Machar, niti Salva Kiir, niti Omar Bešir na severu. To ni več samo svetovna skupnost, recimo, ki je imela tle svoje interese, vsak posebej, vsaka supersila posebej. Zdaj so to obupanci, ki ne vidijo več priložnost za preživetje. In zato tolčijo drug po drugem. No. In zato pričakujemo dele veliko bitko, ki se bo zgodila prav v kraju, odkudar sva bila v sredo z Urošom Strnadom evakuirana, to je v kraju Bentiu na naftnih poljih. Veliko bitko, v kateri bo umrlo ogromno, ogromno vojakov, tako ene in druge strani, tako SPLA Salva Kiira kot SPLA Rieka Machara. Torej pričakujete, mednarodna skupnost je do torka postavila nekak krog, da sklenete, da nasprotujoče strani sklenejo dogovor. Mislite, da je sploh mogoče doseči dogovor? Ja, mislim, da ne, ker v bistvu ne verjamemo, tisti, ki spremljamo Sudan desetletja, da je to vojno začel Machar. Niti, da jo je Kiir, kot nekateri komentatorji skušajo analizirati in pojasniti. Južni Sudan je eksplodiral zaradi užaljenosti, zaradi prizadetosti, zaradi izgube vsake vere v prihodnost, ki smo jo tuji mešetarji, tuji mirovniki tako obljubljali tem času, ki se imenuje vmesni čas od leta 2006 do 2011. V tem času, ko ne bi se tam ljudje odločili na referendumu za samostojnost ali za ostati skupaj z Sudanom. Ljudje so množično volili za odcepitev. V Južnem Sudanu so Dinke, Nueri, Shiruki, Azande. Vsi so verjeli 98%, no, da bo z nami, z tujci, z belimi tujci, z Evropejci in Američani boljše kot pod Arabci, pod Arabsko ligo, pod Azijo. Pa se je skazalo, da naše predstavnike ni zanimala pomoč staroselskim ljudem. Podobno kot ni zanimalo Evropejce v času konkviste, ko so šli osvajati novi svet, boljše življenje Majev, Aztekov, Inkov. Nas so zanimali vedno zlato, nas so zanimali naravni viri. In tudi v tem primeru je bilo tako. To se pravi, zdvomili so v nas, vse nas, tudi v medije, recimo, ki smo ves čas agitirali za odcepitev na referendumu, v šestih letih umestne priprave naj se odcepijo, ker je boljše z evropsko, z zahodno kulturo, boljše je z kulturo zahodnega korporativizma, boljše jim bo pod zahodnimi korporacijami, boljše jim bo s Coca-Cola, z Nike, z knjigami Zahoda, s filmi Zahoda, kot pa pod islamom, islamizmom, arabizacijo. No. Zdaj so množično v teh letih vsi ugotovili, da lažemo in da krademo, da smo dvolični in da smo hinavski. No, ker sem bil prisoten od 70-ih let naprej, še pred tisto vojno, ki se je začela leta 83, resnično zaradi boja potomcev sužnjev proti potomcem gospodarjev sužnjev, proti neki kulturi, ki verjame, da lahko ukrade žensko, jo posiljaš, jo razčetveraš, proti kulturi, ki je verjela, da lahko jemljaš janičarje in jih vključaš v svojo vojsko, starejše pa vse pobiješ, kakrat gobe v gozdu zbrcaš, vse, kar je nekoristno, lahko zakolješ, ker je samo strošek. Glej, so se uprli takrat res z vero, da bodo v tem uporu bešencev, v tem uporu sužnjev,
dobili pomoč pravih na Zahodu, humanistov, človekoljubov, pravih misionarjev, so pa v resnici končali pod jastrebi, pod istim sovražnikom, ki ga imamo mi, pod istimi lobiji, ki so zombi, ki so mrliči, ki so aparati, ki so roboti. No. Ne, nismo zmagali mi, ki smo jim tudi skušali pomagati istočasno. Tisti, ki vidimo lepoto v prvinskem človeku, v originalnem človeku, v staroselskem človeku, ampak so zmagali tisti, ki tudi nas tle v Evropi pripravljajo, da nas bodo žrtvovali na žrtveniku nekega sveta, v katerem bo malo ljudi pa veliko strojev. No in zato so zdaj tako scagan in zato, ker ne vidijo nič več nobenega upanja, so se obrnili drug pred drugim. Ti si kriv, ti si kriv, ti si vse pokradil, ti si za tujce delal, ti si ukradil suverenost, ti si delal za tuje lobije, ti si delal za Američane, za CIO, za FBI, ne, ti si delal za Evropsko unijo, ti si delal za Brusel, za Strasburg, no. Tako se med sabo zdaj umetavajo. In res škoda, ampak več bi nas moglo biti, no. Tistih, ki smo jim skušali prinesti šole, ki smo jim skušali prinesti internet, ki smo jim skušali prinesti odprte knjižnice znanja, ki je zdaj na spletu, recimo, satelitske povezave, kamere, da bojo kričala pomoč, predno bo prepozno. Žal so nas prihiteli naši skupni sovražniki. Dejali ste, da je to tlelo 2 leti oziroma vse od osamosvojitve. Ja. Kaj je bila kaplja čez rok? Zakaj je nasilje eskaliralo zdaj? Ja, totalna vsesplošna korupcija. To, da pač nihče več ni čist. Da so zdaj vsi umazan, tako kot smo mi tle v Evropi praktično tudi vsi že umazan. Vsi nas čaka nekaj podobnega, mi smo tudi sami med sabo, če bo šlo tako naprej. Če ne bomo na tem primeru videli človeške psihologije, kaj se zgodi, namreč, mogoče imamo mi iz bivših republik Jugoslavije več možnost to razumeti. Ker mi smo tudi v nekaj skupnega verjeli, na kar je ta vera padla, korupcija je bila vse povsod, obrnili smo se drugi proti drugem. Slovenci proti Srbom, Hrvati proti Srbom, Bosanci, vsi skupaj pa proti Bosancem, pa proti muslimanom, Kosovarjem in drugim. Mislim, grozota, to smo gledali, kar se je tle dogajalo. Smo, koliko je umrli? 300 tisoč ljudi. Po svetu noben ne more tega razumeti. Pa tako ste bili izobraženi, pa internet ste imeli, pa knjige ste brali, pa ste to naredili. Lejte, no, še hujša stvar se zdaj kuha v Južnem Sudanu. V celem Sudanu, pa še širše, v krog, v Čadu, v Centralnoafriški republiki, v Ugandi, v Keniji, v Egiptu, v Libiji. Poglejte, se vse gori. V Etiopiji čaka isto, v Eritreji, Somalija. Lejte, svet gori in ta ogen se šir k nam. Vse tisto, kar smo opazovali dol pred 10 leti, oziroma 5 leti, ko so dobili neskončno kreditov, vsak na jugu je dobil denar. Noben se ni navadil pozorno, pametno razpolaga s tem denarjem. Podobno kot Grčija, podobno kot Španija in konc koncev Slovenija. Mi smo tudi skorumpiran praktično do zadnjega človeka v tej državi. Vsi smo nekaj imeli, pa ben se ni pripravljal, da bo treba se odpovedovati oziroma nasprotno. Več da jed, kad dobivati, da bo treba začeti drugače živeti. Se bojim, da če že imem tisti, ko bi še lahko preokrenil kurs naše barke. Da bo treba skrbeti za cel planet, ne samo za sebe, oziroma za svoj narod, oziroma za svojo politično stranko. Da je treba reševati ekološke katastrofe, ekološke stiske, da je treba socialne probleme reševati, sicer se nam bo vrnil terorizem kot bumerang, naš terorizem. Da je treba skupaj stopati in vse pametne ljudi po svet poklicati k odločanju, kako voditi ta planet. Da bo treba res gledati na zadnjega črnca, na zadnjega domorodca, ker to si ti, to smo mi vsi. Bojim se, da se bomo iz tega, kar se na jugu Sudana zdaj dogaja in eskalira čez vse meje, naučili, koga nas čaka. Brbit bomo pa na tem primeru lahko potem rešvali sebe. No? Zato prosim, bodimo pozorni na Sudan. Bodimo pozorni na ta del Afrike. Bodimo pozorni, ker tam se vidi človek tak, kot je.
to ni več nek idealist, nek navdušenc. Taki so še, prostite, taki so še v Nubskih gorah, ker se točno zavedajo, da se je bo samo to rešilo. Navdušenost in idealizem. Ne udaja, ne apatija, ne melanholija. Tam v Nubskih gorah ja, se vidi to, kaj jih je reševalo 10.000 let lova na sužne. Reševalo jih je solidarnost, reševalo jih je pozornost do drugega, reševalo jih je sočutje in še nekaj več, neka resnična vera, neki pravi odnos do okolja. Nube so mi razlagali 2 meseca skupaj z ženo Bojano, sva bila tam, pa Uroš Strnad je prav tako videl, pa lahko sami povejo, da je najbolj pomembno sobivanje, sožitje. Pokazali so nam drevesa, lej, kako manj mangotov dajejo, odkar nas bombardirajo 2 leta, da je že. Odkar se moramo skrivati po lisičjih luknah in po votlinah po gorah, rastline manj rodijo, ker so tudi rastline prezadete, ker tudi rastline kričijo, to ni prav. Ni prav motati naravni red z eksplozijam. Ni prav, da otroci kričijo, ni prav, da mamice upijajo. Ni prav, to ni enostavno prav, da desci ne naredijo tistega, kar bi morali, da vojaki Združenih narodov ne pridejo tja, da ne pridejo opazovalci, ki bi rešili teh 500 milijonov ljudi, dobesedno rešili. Krivica se dogaja. Sočutje in spoštovanje, no, in sodelovanje, evo, zaradi tega se v Nubskih gorah teh 50 plemen ohranja kljub vsej agresiji celega sveta. Omenili ste tuje interese, tuj kapital. Kdo tukaj ima vse prste vmes pri tem, kar se dogaja v Južno Sudanu? Vse velike sile, vse velike korporacije, vsi močni ljudje na svetu, ki vidijo Afriko kot torto, ki jo treba pokrasti, pri njo bo kdo drug pokradil. Tako kot za prvo svetovno vojno, za katero so nas učili, da se je začela v kolonijah, zaradi kolonij, tudi zdaj lahko pričakujemo nekaj podobnega in to je tisto, kar mi je najbolj groza. Ne veste tega zaradi tega, ker je interes, da nič ne veste. Večina človeštva v Afriki ne ve nič, ker je interes, da se nič ne ve, da se ne vidi, kako se agenture borijo med seboj. Nekoč je bila to Sovjetska zveza pa Amerika, ki so se borile za vsak rudnik, za vsega človeka praktično, na kričegavi strani bo. No, zdaj so pa ti najmočnejši kremplji, ki jih ne bomo naštevali, ampak lahko samo rečemo, da dele trenutno je Južni Sudan do sedaj bil ameriška kolonija, ameriško-evropsko-unijska kolonija. Amerika je podprla film o Konju 2012, če se spomnite. Zakaj? Ker je bil interes tja posled 140 marincov. Tisti marinci niso preganjali Konja, legendarnega ljudožerca, upornika iz severne Ugande, taj že dolgo v centralni Afriki in v Kongo, ampak so 6 let potem preganjali upornike proti obstoječemu redu, ki so ga naredili v Južnem Sudanu oziroma v svojem protektoratu. No, za Ameriko v Južnem Sudanu stoji tudi Uganda. Na drugi strani pa se čisto jasno vidi, da je za vsem tem Sudan, Arabci v Sudanu, v Severnem Sudanu, plus cela Arabska liga, plus Kitajska, pa njene kolonije v Aziji, plus Rusija, ki nagaja vsem tem. No, zato veste, kaj se lahko skuha. Ne? Lahko se skuha svetovna vojna, ki jo je že pred leti napovedoval Suleiman Džamus. Tretja svetovna vojna se bo začela v Sudanu. Jaz dodajam samo, da se že skozi dogaja, da po drugi svetovni vojni ni bilo konc. Samo uspeli smo jo poriniti nekam, kot da je ljudi manj škoda, kot da so pripravljeni, oziroma kot da morajo umreti za manj denarja. Kakšno vlogo pa imata tukaj afriška plemena Dinka in Nuer, za katera tuji mediji poročajo, da sta prav one dva v središču teh spopadov? Se staja, se je res. To sta najmočnejša plemena, ki sta največ dobila od vseh teh milijardnih donacij, tako Evropske unije kot Amerike, no, pa tudi drugega sveta. In tirva se tudi največ obtožujete zdaj, kdo je kriv za to, da je vse zginilo. Kar je nevarno pri tem je, da sta tradicionalno v sporu,
ker sta se prej borila ne za donacije, pa ne za dobičke od nafte, ampak za krave, pa za ženske, pa za otroke, janičarje. Vse tole smo pripričani, tisti, ki smo tam ves čas prisoten, orkestrira Bašir, genocidar in njegova vojaška hunta, ki je obtožena strani Haškega sodišča največjih zločinov proti človeštvu. Bašir podpira Mačarja. V petek je pristalo v Bentuju na naftnih poljih letalo, ki je prišlo kao po begunce iz Severnega Sudana, Arabce, ki delajo tam v kakšni tržnici. V resnici je pripeljalo bencin in nafto za Mačarjeve vojake. Ti, ki so bili evakuirani pod to krinko, da je Kartum, Omar Bešir, njegova vojaška hunta, človekoljubna in je prišla iskati svoje ljudi v provinco Unity, so bili takoj po pristanku na zračni pisti severno od Higliđa aretirani in ne vemo, kaj je z njimi. Kaj pa se bo zgodilo, če na oblast pridejo v Južnem Sudanu politični zavezniki Mačarja, nekdanjega podpredsednika, ki ga je Kir odstavil? Že zdaj je odrezana pot v te tri province na severu, kamor smo prej relativno varno lahko potovali. In s tem tudi tista majhna logistična pomoč, tisto malo zdravil, ne upam govoriti o orožju, ampak šolskih potrebščin oziroma hrane, ki je prihajala na skrivej iz Južnega Sudana, od recimo treh organizacij, konkretno v Nubske gore, ki jih ne smemo omeniti, ker so bili zbombardirani pri tem početju. V Modri Nil ne bo ni šla nobena organizacija, tudi na skrivej, tudi od zunaj ne pomagati. To se pravi, ker ne moramo priti v stik z našimi prijatelji po satelitskih povezavah, ki smo jih jim v teh zadnjih petih letih, ko smo se pripravljali na to vojno, tisti, ki smo vedeli, kot individualisti, kot prostovoljci, a ne, moji sodelavci, moji prijatelji, ki jim je bilo mar, se ne da več, niti po internetni vezi zdaj. Zato mislim, da bodo izolirani, kot so plen, prvi plen teh genocidarjev, ki širijo zdaj svoj vpliv s politiko divide and rule ali pa ubij sužnja sužnjem v Južni Sudan, z roko v roki verjetno, z nekimi nadnacionalnimi lobiji, ki nimajo sedežev nikjer po planetu, ne v Ameriki, ne v Evropi, ne na Kitajskem, ampak pomenijo, jaz mislim, skupne sovražnike nam vsem, ki bi rad ostali ljudje. Nubske gore so zapečatene, zdaj se ne da več nazaj, mi čakamo in bomo šli nazaj takoj, ko bo toliko varno, da bomo lahko s njihovo pomočjo spet nadaljevali. In to je ravno, evo, to, kar nas rešuje, vi mediji nas rešujete, vi razpihnete, če se kaj zgodi, vi nas čuvate, evo, zato vas prosim, bodite z nami, upravite svojo misijo. Ker res, samo z vami se lahko še zanašamo, da bojo naš otroci preživeli. Ostanite, prosim, z nami, ki nismo profesionalci. Vi, profesionalci, prosim, pomagajte nam nadaljevati naše delo. Takoj, ko bo zdaj po teh, ko se bo nekaj rešilo, jaz upam, da vojna ne bo trajala dolgo. Karkoli se bo že rešilo. Za semena človeštva gre, no? In za korenine. Gre za posebne ljudi, ki so že prekaljeni in imajo najmanj apatije, najmanj kolektivne depresije, ki osebno doživljajo, da jih lahko reši samo sodelovanje, ne pa tekmovanje. Ljudje trenutno množično bežijo v uporišče oziroma begunsko taborišče Združenih narodov. Ta konec tedna so Združeni narodi tja napotili dodatne, v Južni Sudan dodatne sile. Mislite, da bojo kakorkoli pripomogli k umiritvi razmer? Z Urošem sva bila priče, kako so najarešvali, sosebne izkušnje vem, kako izgleda evakuacija. Imela sva veliko srečo, da sva bila v Bentuju, kamor se je razširila vojna z juga, iz prestolnice, točno na prejšnji četrtek, ko so začele šibati ognjene rakete. In prihajala sva ravno iz baze Združenih narodov, kodr sva prosila
za let v prestolnico. Odvrnili so, da nisva pač člana UN in nama ne morajo pomagati. In zato sva se vračala v prvem mraku nazaj v Rubkono, kot da sva v najcenejšem hotelu pustila svoje rukzake, potem, ko sva se vrnila iz Nubskega gora s pomočjo darfurskih upornikov. In ravno takrat je proti nama usekal val beguncev. 500-600 ljudi je teklo nasprot nama in potem sva midva z njimi tekla nazaj v bazo UN in sva tam počakala, da je šel zadnji noter. Zadnji šel noter naš prijatelj Nuba, ki sva ga tam na cesti spoznala in vzela v najen tim. No? In sva videla, kakšen odnos so imeli do Džalala, do študenta iz Džube, rodom iz Nubskih gora v Severnem Sudanu. Videla sva, kako so ga hoteli ločiti od naja, on ni del tima, on ne more biti črnc, ne more biti z belcem, belc je več. Naja so dali spati v konferenčno dvorano sred kampa, njega so pa na vsak način skušali strpati z ostalimi begunci na eno odprto planjavo, kot da je vlekel mrzl veter, potem ko so jim pobrali cule, se pravi vse imetje, ker jih je bilo strah, mongolske vojake, da so noter bombe. Tudi predstavnica z Poljske je bila tam, pa delovc Združenih narodov iz Kosova, pa še ena bosanka, lej, ki je rekla, mi vemo, kaj je vojna, lej. Ampak očitno je še pozabila, ker so skupaj porinili teh 500-600 beguncev tja, kot so ostali brez hrane, brez vode, brez odej, na odprtem z otroki, za katere ne vemo, koliko jih je pomrlo tisto noč, prejšnji četrtek, ker na jazutraj niso pustili tja. Vrata so pa zelo putnili in postavili za njih oklepno vozilo. In gore so bile vse te žarometi, pa vojaki s brzostrelkami pripravljeni na strel, ker je vse te člane Združenih narodov predvsem skrbela njihova lastna varnost. Vojak je plačen, a ne? In plačen se mora iti tudi v smrt, če ni drugač. Dost so plačen, preplačen so, 10-krat so preplačen za tisto, kar delajo. Sej, meni treba vse to ponavljati. Mi vsi vemo, da je treba UN Združene narode razformirati in ponovno sestaviti. Narediti totalno reformo, še celo naš predsednik, bivši Danilo Turk, ki jih je poznal znotraj, je to vsakič trdil, kadar je prišel v New York. Naslednji dni sva videla, kako isto, kako so zmeden, kako se niso pripravili na teh, da je več kot 100.000 beguncev. Kako niso nič delali vsa ta leta, ampak samo vlekli plače pa hodili na liv pa domov. No. Naja so končno evakuirali, ampak to šele na zahtevo našega zunanjega ministrstva, konkretno Andreja Štera, ki me je tokrat rešil, mislim, da je že v ta četrto, in naše ambasadorke v Pekingu, ki je poklicala mongolsko vlado in dogovorila, da so naja sprijeli na prvi let za Džubo in potem naprej za Kampalo v Ugando. Ampak kaj pa tistih 30.000 beguncev v Džubi, ki so jim po enem tednu, to sva bila priče, bila sva priče, šele začeli razdeljevati hrano. Kako je mogoče? Kako je mogoče, da niso vedeli, oziroma, da niso prej začeli razdeljevati saj zdravil, no? Se imajo vsega preveč, no? Kaj bom naredil z družimi narodi, prosim vas, no? Kdo si bo upal to dregniti? Dregnil bo nekaj, ker še sam ne ve, kaj bo dregnil. Kakšna prihodnost po vašem potem čaka Južni Sudan? Se je znašel na robu nove državljanske vojne ali jim bo uspelo najti neko rešitev za Je že v državljanski vojni in na robu genocida. Genocida, v katerem se del ljudi kar sami streblajo. Nueri so bili večji divjaki kot dinki v tem primeru. In na severu, ki mejijo, severu Južnega Sudana, ki meji na Nubske gore in na Darfur na eni strani in na Modri Nil na drugi strani, so večinski Nueri in Nueri so zagrešili masovna grobišča. Midva nisva videla ta grobišča, ampak o tem vendarle poročajo Združeni narodi, konkretno za Bentiu. Od Slovaka, ki je šef varnosti v Združenih narodih v Džubi, sva zvedla, da so Nueri udrli na koncesijo slovaške naftne družbe in vse bele uslužbence stisnili v kot, potem pa postrelili vse dinke njihove delavce, navadne oljne delavce. To niso bili vojaki Silva Kira. V samem Bentuju so
iz vseh pripovedi prič, ki so pribežali v taborišče, ko je zdaj že več kot 7000 beguncev, pa nobenega novinarja, noben ne pride tja gor, ker se vsi baje bojijo divjakov, ki so nepredvidljivi, ki kar streljajo, pa ni čisto tako, nama naja ni noben streljal, lahko bi naja ukradel, kamere so jim navarne, ravno zaradi tega, ker snimajo grozodejstva, ki jih počnejo nueri, pa se vidi tudi dinke, pa vsi vpleten praktično. Slovak nama je povedal, da so to naredili nueri in da je to masovno grobišče verjetno tisto, ki so ga izpeljali nueri. Hkrati pa vsi vemo, da so po džubi od prijateljev konkretno po telefonu, še zdaj dobivamo klice, ta trenutek zdaj lovijo nuere in dinke, ki so tam v večini, ker so bolj pri koritu in so dobili več denarja od teh kreditov oziroma direktno donacij, milijonskih in milijardnih donacij, ki so šle v to državo od neodvisnosti. Dinke zdaj je prav tako z tanki vozijo čez hiše naših prijateljev, kradejo motorje in zapirajo in tudi streljajo. Če ne znaš govoriti v njihovem jeziku, v džube nisi varen. To se pravi, gre za genocid, se že dogaja. In ne verjamem, da bo to rešilo par telefonskih klicev ali pa par sestankov teh tako imenovanih svetovnih mešetarjev, mirovnih brokerjev. Ne verjamem. Zato je potrebno nekaj več. Treba se angažirati povsod po svetu. Vsi mi, ki še kaj dobro mislimo, če nismo robot, moramo odreagirati. Recimo Mia Farrow je, George Clooney je, drugi hollywoodski igravci, ki smo jih prej pridobili s temi našimi posnetki in so poročali za nas. George Clooney je bil zaradi našega dokumentarnega filma Učinu šesta Boga, ki smo ga naredili z Majo Weiss, recimo, in Televizija Slovenijo, lejte, v Nubske gorah lani marca meseca in je naredil več kot pa Obama. No. Obama mu je v bistvu rekel, ne bo tiho. Obama ga je utišal, ne vemo zakaj, na kakšen način, ampak najbrž je šlo za neke kitajsko-ameriške nerešene interese v Sudanu. Najlepša hvala za obisko v studiju. Hvala lepa.